Lepo pozdravljeni. Danes smo tukaj na Ravnah organizirali odprto balvansko prvenstvo v balvanskem plezanju. In sicer tako tekmovanje se na Ravnah še ni dogajalo. Alpinistični klub Ravne že vrsto let organizira tekmovanja v težavnostnem plezanju, ki potekajo v športni hali pri osnovni šoli Prežihova Voranca. Letos pa smo se odločili, da priredimo to tekmovanje tukaj na prostem, na mestnem platoju, na Ravnah. In za to priložnost smo se pripravljali celo leto, ker je bilo treba uskladiti vse urnike tekmovanj, ker smo želeli, da se tega tekmovanja udeležijo najboljši plezalci Slovenije in tudi kakšen iz tujine. Zelo veseli smo, da je bil tako velik odziv strani plezalcev. Pri izvedbi tekmovanja je nam je pomagala tudi članska reprezentanca Slovenije, ki nam je posodila nekaj teh oprimkov. Razen tega smeri postavila trenerka članske reprezentance Katja Vidmar in pa svetovni prvak, Slovenec, Celjan, Jernej Kruder ter naš domačin, uspešen plezalec Gregor Vezonik. Tekmovanje poteka ves dan, začeli smo že ob 9. uri z mlajšimi kategorijami, sedaj se pomerajo ob 11. starejše kategorije, otrok do 15 let, ob enih pa štartamo z člani in sicer najprej s člani, potem pa s članicami. Še posebej zanimivo pa bo zvečer, ko se bodo ob 7. uri zvečer se bodo lahko naključni obiskovalci tudi pomerili v plezanju na gasilsko lestev in vrhunec večera ob 8:30 zvečer, ko se bodo člani pomerili najboljši v finalu. Res smo veseli, da so se ljudje tako množično odzvali in pomagali pri izvedbi tega tekmovanja. In pa seveda vesela sem, da danes snema tukaj tudi kabelska televizija. A čekaj, Luka. Dajmo ima, dajmo. Ajde ima. Ajde ima. V balvanu številka 4 se bo zdaj pomeril Nate. Kje ste koroški navijači? Nemo bolj navijati. Ajde ima, ajde! Ajde ima. Ajde ima, ajde, ki ajde! Dajmo Luka še malo. Bravo! V prvem balvanu imamo Emo Kordež. Dajmo ima. Ajde ima! Dobro, dobro! Dajmo Emi. Ema na drugo stran. Ajde, Ema! Ajde, Ema!
Dajmo Urška, dajmo Ima. Dajmo Žana, dajmo. Ajde, Žana. Stopiš. Ajde. Drži ga, ajde. Zdaj bo pa Jani. Pa Nika, kje ste navijači od Nike? Ajde, Nika! Ajde, ajde! Ajde, Nika! Ajde, Nika! Za tiste, ki ste prvič na barvanski tekmi, tekmovalci morajo v eni uri splezati čim večje število balvanov. Dajmo, Luka, dajmo! Super, uspešno, preplezam pa je vrč, kar ne. Bravo! Nika! Ajde, Ane, dajmo, dajmo! Ajde, Urška! Urška! Dajmo, Urška! Ajde, Urška! Dajmo, Zoja! Ajde, super. Uspešno preplezana trojka za Lano. Dajmo Zoja. Imajo na voljo še dobrih 40 minut, tako da se lahko vmes tudi malo spočijete. Nikamor se vam ne mudi. Ane in Urška, da vidimo, kdo bo sprej splezal. Na start, daj nove. Dajmo tudi punce navijati za fante in obratno, dajmo. Dajmo, Jane, dajmo. Dajmo, Luka. Spisujem nagrado petih kepic sladoleda za črn balvan. Jaz ga preplezam! Ima! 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 Dajmo, Zoja, dajmo! Super! Ajde, Zoja, oboj v streho, dajmo, dajmo! Ajde, Ima, dajmo! Bog da več kot pet kepic. Jaz mislim, da je premalo, pa se zato še nismo dobili vrha v črnem balvanu. Dajmo, ne, zdajmo! Super! Dajmo, Nika! V bitki za pet kepic. Ajde, Urška, dajmo, dajmo. Kje ste navijači? Urška, odstopi, vsak po eno kepico, ko navija. Bravo, Urška, super, dajmo navijači. Navijamo za Urško še za zadnji gib. Na poskok, dajmo, Urška, sej znaš skakat, ajde. Še. Ajde, Urška, na poskok, gremo. Kdor ne skače, ni Slovenca. Dajmo, Žana, dajmo. Zdaj imamo pa že pravi boj.
Dajmo ima. 10 kepic. Ja, kapele puncu, ki spleza do vrha na 10 kepic sladoleda. Dajmo, dajmo Jane proti puncam. Jaka, za kjero punco pa ti navijaš? Nobeno. Za vse Eme pa Urške. Dajmo Žana, dajmo Ema, ajde. Dvignili smo na 6 kepic. Tekmovalci sporočam vam, da imate na voljo še dobrih 20 minut. Dajmo Ema, dajmo Lana, navijamo za punci, ajde! Pa na to je pa njena sestrica.
Bravo, spela. Pravilni odgovor. Ne vem. Jaz tudi mislim, da si se en aplav za Emo. Urška? Ja. So ti bili všeč balvani? Ja, sam. Če vičem bolj. Malo bolj težje kot ostali, ampak en mora biti težje. Zadnji gib. Kaj pa misliš, da si naredil narobe pri zadnjem gibu? Ja, ne vem. Pač nisem dal nohno. Pa pa Ema, mogoče ima pa Ema je pa edina spleza, črni balvan, mogoče ima ona kak recept za tebe. Ja, pač mogo bi dat noge tako si jih prej da, pa bi moga bolj sveče. Ja, zakaj nisi tega prej pojedal? Zato, ko ne vem. Drugič moraš, ti bi rekla, da moraš drugič starejšo sestro poslušati, sam sta dvojičice. Jaz sem starejša. A Urška je starejša, za koliko? 6 minut. A boš ti povedal, kaj se ti bilo všeč balvani, da? Ovo je tablico. Ovo je tablico. Punce, a ste poslušale? Naslednjič, ko imate kak problem, kar do Janija. On ima rešitev. Kjer balvan ti bil pa najbolj všeč danes? Črn. Črn. A misliš, da če bi imel še kak poskus, da bi ga splezal, bi, ja? Ja, mogoč. Bi. Evo pa še Evo, kjer balvani bi pa tebi danes najbolj všeč? Vijoličen. Vijoličen, sem je bil vijoličen, a zato ko ima streho. Ja. Sam zato, naslednjič postavljajci vse balvane, sam čez streho. Oziroma po moje mare, dost teren balvan. Kjer je bil pa najtežji? Zadnjita, oranžena. Misliš, da če bi bila še kak poskus več, da bi ti uspelo? Ja, po moje. Pa mogoče se... Ja. Zuka, čaki, ti si rekla ja, zakaj bom boljša? Zato, ker boš več energije. Kaj si si izbrala? Ne. Pa nekaj bolnike, me glavim. Kaj na šesti, ali na peti? Šesti ti bo najbolj všeč. A si zadovoljni s svojim plezanjem? Ja. Super. Pa pa ti, Miha? Miha pa drugače ne trenira plezanje, ampak se je danes vseeno preizkusil. A misliš, da bo zdaj začel trenirati? Ne vem. A misliš, da rabiš, če si že lahko brez treninga tukaj plezil, ha? Ne vem. Mogoče se boš tem obracil pridružil na kakem treningu. Ja. Ker so si pri najmlajših kategorijah drugo mesto razdelile 3 tekmovalke, se bodo ponovno pomerile v balvanu, v superfinalnem balvanu, da določimo, katera se vrtila na drugo, tretje in katera na četrto mesto. Ok, začenjamo s podelitvijo in ker imajo ponavadi punce prednost, bomo mi dali najprej fantom prednost danes, da ne bojo zapostavljeni. Na 5. mesto se je danes umestil Miha Vrčkovnik in to brez plezalk. Super! En aplavz, prosim! Četvrto mesto, njegov mlajši bratec Metod Vrčkovnik, en aplavz prosim. Bravo, Metod. En aplavz za Metoda. Bravo, Metod. Pa diplome lahko k nam obrneta. Na 3. mesto se je danes uvrstil Nejc Hribernik. En aplavz za Nejca. Miha, Metod in Nejc prihajajo iz AK Ravne. En aplavz.
Na drugo mesto se je uvrstil Luka Bombek. Bravo, Luka! En applaus! In na prvo mesto se je danes uvrstil Janej Kotar Tominšek. Bravo, Janej! Aplauz za Janeja, super se je boril! In sedaj so na vrsti še dekleta. Prvo mesto je dosegla Hana Mlakar. Bravo, Hana! Hana je odšla že domov. 11. mesto si je priplezala Ema Javnik. Bravo, Ema! Deseto mesto si je priplezala Larisa. Obe punci prihajate iz Akeravne. 9. mesto, Žana Glibe. Bravo, Žana! Osmo mesto, Nika Novak. Sedmo mesto, Lana Zupan-Žitnik. Bravo, Lana! Punce, malo prostora si bo tam mogla dati. Vse sili, da tja stopnička. Normalno. Šesto mesto, Neža Rup. Deveto mesto, Žana Glibe. Bravo, Žana! Osmo mesto, Nika Novak. Sedmo mesto, Lana Zupan-Žitnik. Bravo, Lana! Punce, malo prostora si bo tam mogla dati. Vse sili, da tja stopnička. Šesto mesto, Neža Rošer. Bravo, Neža! To mesto je dosegla Zoja Sedalšak. Bravo, Zoja! In sedaj naša delitev drugega mesta. Punce so bile tako dobre, da jih enostavno nismo mogli razporediti pa presenetiti. Drugo mesto je dosegla Eva Hren. Bravo, Eva! In ker so se punce že kar vse tri preizmele, da bo itak isto dobre, da nobena ni boljša. In na drugem mestu tudi Urška Kordež. Bravo, Urška! Super! Tudi drugim sople za okam. Na drugem mestu je prav tako Ema Spanžel. Ajde, Ema, skočim na štengo. Preveč nagrad smo dali. Čestitati se ne morajo. Zmagovalka, ki je edino preplezala Črni banan, je Ema Kordež. Bravo, Ema!
čestital punce v šestah, Bravo, super. In zdaj jaz izklapljam in telefon špela na šest kjopic sva do leda. Kijata, da vidimo kijata. Dajmo Mateuš. Bravo, aplauz za Dominiko. Lei papà, lui dice che tre segni è un uccio da... Ja, ha detto tutto, bello. Super, Eva. Ajde, Mateus, gremo, gremo. Mateus se buri. Bravo, Eva, doseže vrh, črnem balvanu.